Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Dolgoletna škocjanska saga, povezana s prepotrebno izgradnjo krožišča v Dobruški vasi, brez tega občina za poslovno cono ne more dobiti uporabnega dovoljenja, se preveša v sklepno dejanje. Ob ponedeljkovem obisku ministra za infrastrukturo Petra Gašperšiča so namreč podpisali sporazum o sofinanciranju izgradnje krožišča. Temeljni kamen sta prejšnji župan in takratni prometni minister položila že pred 10 leti, a se je vse od takrat zapletalo. Z današnjim podpisom sporazuma je skorajšnja izgradnja postala dejstvo. Po teh projektantskih ocenah je seveda, ocena je dober 1 300 000 evrov, od tega je 1 100 000 vrednost, ki ga zagotavlja ministrstvo, se pravi ostanek je pa potem delež občine. Naložba je izjemnega pomena za škocjansko občino. Brez tega rondoja ne bi zaživela cona. Vsi ti investitorji, kateri bi prišli, pač ne bi dobili uporabnega dovoljenja, ker ni varen priključek na regionalno cesto. Zato nam to ogromno pomeni. Ta projekt je pomemben, bom rekel, ne samo zaradi bolj tekočega odvijanja prometa, večje prometne varnosti, urejala se bo tudi avtobusna postaja, ampak tudi seveda zaradi navezave na obrtno cono, ki bo lahko končno potem tudi zaživela in prinesla seveda tudi prepotrebna delovna mesta. Občina je v minulih letih za komunalno opremljanje poslovne cone že vložila več kot 2 milijona evrov. Sedaj imamo razpis na dlani, ki bomo še za 1 milijon evrov, in da nam to še, ne vem, leta in leta stoji, se dela huda gospodarska škoda. Zato ocenjujemo, da je to še kako pomembno, sploh sedaj v tem času, ko je konjunktura, ko je gospodarska rast. Morebitnim naložbenikom je v opremljeni coni v neposredni bližini avtoceste na voljo še približno 8 hektarjev zemljišč, zanimanje zanje pa je po besedah Kaplerja veliko. Vsekakor je pa en na vidiku, ki nekako zagotavlja, da bi bilo takoj v osnovi 150 novih delovnih mest. Z izgradnjo krožišča ovir za prihod naložbenikov ne bo več. Javno naročilo za izbor izvajalca gradbenih del bo po navedbah Tomaža Vilemparta iz Direkcije za ceste predvidoma objavljeno v drugi polovici julija. Vkolikor ne bo zapletal, bi lahko na jesen imeli izvajalca in tako kot je minister tudi povedal, začeli graditi. Vkolikor pa bodo zapleti, se pravi vloženi revizijski zahtevki, kar v praksi tako naročilo podaljša za 2 do 3 mesece, pa pač pademo v zimo, v tem primeru bi začeli pa spomladi. Gradnja krožišča naj bi trajala pol leta, promet pa bo ob kratkočasnih popolnih zaporah potekal izmenično enosmerno. Nadaljujemo v Beli krajini, odkoder v zadnjem obdobju policija skoraj vsakodnevno poroča o tistih, ki upajo na boljši jutri v Evropi in ilegalno prestopajo šengensko mejo. V letošnjem letu je na območju policijske postaje Črnomelj nedovoljeno prestopilo državno mejo na Kolpi skoraj 300 prebežnikov, predvsem iz Alžirije, Maroka in Pakistana. Na območju Metliške občine, kamor se je v zadnjih dneh preusmeril tok migrantov, pa 175. Ja, v zadnjem času beležimo bolj pogost prihod državljanov Pakistana, medtem ko so Alžirci in pa Maročani še vedno najbolj zastopani po državljanstvih. Gre za mlajše moške med 15 in 30 letom starosti, ki so praviloma dobro opremljeni s pametnimi telefoni, ki jim omogočajo orientacijo, pravi Štubljar. V večini primerov, ko govorimo o državljanih Alžirije in Maroka, gre za tako imenovane ekonomske migrante. Seveda naš zakon o mednarodni zaščiti pač dovoljuje vloge oziroma podajo namer za mednarodno zaščito. Vendar očitno gre v teh primerih za zlorabe tega inštituta, tako da bo potrebno tukaj narediti korenite spremembe, da bo Slovenija lahko odigrala svojo vlogo tudi pri lastni zaščiti. Obe belokranjski policijski postaji dobivata kadrovsko pomoč iz drugih slovenskih policijskih enot, vendar Štubljar ocenjuje, da je glede na zapletenost postopkov, ki jih morajo opraviti, policistov še vedno premalo. Zato so obvestila krajanov, živečih ob meji, zelo pomembna za njihovo operativno delo na terenu. Doslej sicer niso zabeležili nobenih težav oziroma nimajo informacij, da bi bili migranti nevarni za krajane. Vendar, kljub vsemu, previdnost ni odveč. Nikoli ne vemo, s kom imamo opravka, saj ugotavljamo, da v večini primerov so te osebe so brez dokumentov.
Zato Štubljar krajanom svetuje, da če kaj opazijo, pokličejo na številko 113. Osnovna informacija, ki jo potrebujemo, je samo lokacija in pa v bistvu podatek, kaj se dogaja, vse ostalo je na nas, da opravimo. Tako da kakršnega koli izpostavljanja ljudi ni potrebno. Za zdravstveno in humanitarno pomoč migrantom poskrbijo na policijski postaji, dodaja Štubljar, ki poudarja. Ja, zaenkrat lahko rečem, da obvladujemo to situacijo. Dnevno lahko obdelamo te migrante, ki prihajajo. Če bo treba, bodo ob meji postavili dodatne panelne ograje, ki, kot ocenjujejo, preusmerjajo tok migrantov. Vsekakor pa v Beli krajini ob Kolpi bodeče žice, kakršna je ob kopenski meji, ne načrtujejo, pravi Štubljar. Zdaj pa v Posavje. Objekt v Karinovem grmu v občini Krško, kjer je pripravljalni romski vrtec, je pod svojo streho sprejel večnamenski romski center Drom, ki so ga uradno odprli v ponedeljek. Gre za smernice evropske kohezijske politike, da bi takšni centri Romom pomagali do trga dela, zato stroške delovanja v 80% krijejo iz Bruslja. Projekt teče pod okriljem Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, za njegovo uresničitev pa je poskrbel Center za socialno delo Krško. Projekt je namenjen pripadnikom romske skupnosti v vseh starostnih skupinah, predvsem z namenom doseganja višje kvalitete življenja in socialnega vključevanja. Vrednost projekta je 130 tisoč evrov. 20% te vrednosti mora v 4 letih zagotoviti občina. Namreč mi smo zelo zainteresirani, da bi se socializacija Romov nadaljevala, da bi pač našli tudi svoj prostor pod soncem, če tako rečem, oziroma v okviru te občine, in sicer kot enakovredni in seveda tudi enako ustvarjalni občani. Zato mislimo, da je ta projekt je eden od teh pravilnih poti, zato smo tudi pripravljeni sofinancirati. V romskem večnamenskem centru bodo z lokalnimi društvi, zavodi in službami ministrstev izvajali različna usposabljanja. Cilj bi bil nekak približevanju trgu dela, ne? Zdaj kakšno pridobivanje vozniškega izpita je vedno aktualno tule, dokončanje osnovne šole, se pravi neke osnove upismenjevanja, poleg tega pa tudi nekak približati jim zdrav življenjski slog. Mlade generacije Romov so bolj odprte za spremembe, opaža Zoričeva, in verjame, da se bodo odzvali na ponujene vsebine v večnamenskem centru. Na pobudo državnega svetnika in sevniškega župana Srečka Ocvirka je delegacija državnega sveta obiskala več energetskih objektov v Posavju. Seznanili so se s proizvodnjo elektrike v hidroelektrarni, nuklearki in termoelektrarni, saj državni svet so odloča o energetskem konceptu v državi. Cena elektrike vpliva na konkurenčnost gospodarstva in na splošni družbeni standard. V Posavju prevladuje predelovalna industrija, ki je ključno odvisna od energetskih virov in njihova cena zagotavlja tudi delno konkurenčnost predelovalne industrije, ki je izvozno usmerjena. Z naše strani smo zelo veseli, da se vodstvo državnega sveta zanima za energetiko, zanima za prihodnost energetske oskrbe Slovenije in zanima za dejavnosti, ki jih mi delamo. Zato seveda je z naše strani bil namen, da jih seznamo z projekti, seznamo s tem, kar delamo, z elementi, ki so pomembni tudi za bodočnost, koncept, ki mislimo, da je za Slovenijo dolgoročno lahko zagotavlja zanesljivo oskrbo, nizkoogljično oskrbo, in to je bil namen. Med obiskom hidroelektraren so izvedeli, kako je lahko država neučinkovita in več let zavira naložbo. Izrazili smo začudenje nad tem, koliko časa in energije je pravzaprav potrebne, da se en tak objekt, ki je tipski in že obstoječi podobni na istem vodotoku, koliko časa potem potrebuje državni organi, da izdajo vsa soglasja. Svetniki so pokazali veliko zanimanja za jedrsko energijo in varnost proizvodnje. Odgovori o modernizaciji nuklearke so jih prepričali v smiselnost gradnje drugega bloka. Ker aktualne vlade nikakor ne začnejo postopka, potrebnega za sprejem ali zavrnitev takšne odločitve, bi lahko to temo odprl državni svet. Državni svet lahko ves čas kanalizira debato, ki na koncu rezultira za družbeno akcijo, se pravi sprejetjem zakona, s katerim se to vprašanje rešuje. Lahko je pa tudi državni svet predlagatelj takega zakona. Škarje in platno sta sicer v rokah državnega zbora, ki potrjuje ali zavrne zakone, je dodal Kovšca.
V umetliškem območnem združenju Rdečega križa so v petek simbolično zaključili dobrodelno akcijo Stopimo skupaj, v okviru katere so letos zbirali denar za nakup medicinskega aparata EKG, ki bo služil potrebam tamkajšnjega zdravstvenega doma. Z letošnjo že 18. akcijo in koncertom Stopimo skupaj smo zbrali 7815 evrov in moram reči, da smo z izkupičkom zadovoljni in da bo zadostovalo za nakup EKG aparata, ki je eden osnovnih diagnostičnih aparatov v vsakem zdravstvenem domu. Simbolični ček z zneskom zbranega denarja so danes slovesno izročili direktorici zdravstvenega doma, ki je povabila zbrane, da si ogledajo novi EKG aparat. Saj so ga že nabavili in namestili v urgentni ambulanti. Aparat sam je vreden 6200 evrov. Za ostanek bomo nabavili drobne aparate za potrebe družinske medicine, to so stetoskopi, otoskopi, aparati za potrebe nujne medicinske pomoči. Se pravi, hitro bomo potrošili še ta preostanek, o čemer bomo tudi poročali na Rdeči križ. Na žalost pa bi v metliškem zdravstvenem domu potrebovali še več denarja za nakup osnovne opreme. Iskreno povedano, 80% odpisanost od osnovnih sredstev je zaskrbljujoča, vendar kljub vsemu jo mi toliko šparamo, po domače povedano, da nam bo zdržala še nekaj let, tako da zaenkrat ne moramo jamrati, da pa kaj rabimo še, seveda rabimo še veliko. Sicer pa so danes v Metliškem zdravstvenem domu pripravili drugi dan odprtih vrat njihove ustanove. Nudimo svetovanje tako v ambulantah družinske medicine, v zobozdravstvenih ambulantah, referenčni ambulanti, laboratoriju. Skratka, odprli smo vsa vrata, tudi za naše najmlajše, katerih obisk je tudi najštevilčnejši. Rdeča nit dneva pa je bila preventiva, ki jo želijo čim bolj približati občanom. Želimo, da bi občani videli, da s svojim preventivnim delovanjem v bistvu sami lahko skrajšajo čakalne dobe, če sem lahko malo ironična. Dogodku so se pridružili tudi v Metliškem območnem združenju Rdečega križa, kjer prihodnjo sredo prav tako pripravljajo dan odprtih vrat njihove dobrodelne ustanove. Takrat tudi vljudno vabimo vse na predstavitve temeljnih postopkov življenja, opravljali bomo meritve, se pravi krvnega sladkorja, pritiska in res ljudno vabim, da se nam pridružijo. To bo namreč osrednji dogodek v nizu drugih, ki se v sklopu tedna Rdečega križa v tem mesecu vrstijo v metliški občini. Čeprav že desetletje opozarjajo na pomen ločenega zbiranja odpadkov, ki je tudi zakonsko določeno, na komunali Trebnje ugotavljajo, da je na skupnih zbiralnicah še vedno veliko neločeno zbranih odpadkov. V sredo so v sodelovanju s skupno občinsko upravo Mirenska in Temeniška dolina opravljali nadzor pri več stanovanjskih objektih na Sokolski ulici na Mirni. Pregledovali so zabojnike z ostanki komunalnih odpadkov in ugotovili, da več kot polovica odpadkov vanje ne sodi. Do zdaj smo našli vse vrste embalaže, tako steklo mešano embalažo kot papirno embalažo, ogromno papirja, nekaj elektronike, nekaj baterij kot nevarni odpadek, tudi nekaj mešanih ogromno bioloških odpadkov, celo nekaj gradbenih odpadkov. Sočasno je potekala sortirna analiza odpadkov, da ugotovijo delež napačno odloženih bioloških odpadkov. Državna zakonodaja namreč predvideva, da bi se do leta 2020 odlaganje bioloških odpadkov na odlagališčih zmanjšalo za 35% glede na leto 1995. Problem pa je predvsem pri nastanku metana, torej odlagališčnega plina. Pri odlaganju bioloških odpadkov na odlagališče se namreč sprošča oziroma nastaja metan, ki vpliva negativno potem kot toplogredni plin na ozračje in pa na podzemne vode. Količina odloženih odpadkov se sicer iz leta v leto zmanjšuje, opažajo na trebanjski komunali. V lanskem letu mislim, da je bil ta odstotek okrog 7%. Na ta odstotek je seveda vplival tudi spremenjen način odvoza mešanih komunalnih odpadkov iz 2 na 3 tedne. Komunala bo tudi v prihodnje pregledovala zabojnike, med občinski inšpektorat pa iskal kršitelje. Globa za nepravilno ločevanje odpadkov je sicer 200 evrov. Sevniški občinski svetniki so se sredi tedna sestali na izredni seji z 2 točkama dnevnega reda, ki prinašata pomembno dobrobit za občane. Potrdili so spremembe občinskega prostorskega načrta in pravilnika, ki znižuje komunalni prispevek mladim graditeljem stanovanjskih hiš.
Za drugo spremembo občinskega prostorskega načrta so občani podali več kot 1300 pobud, ki se nanašajo na status 2000 zemljišč. Zakaj izredna seja za potrditev sprememb? Zato, ker veliko investitorjev izredno nestrpno pričakuje to spremembo in bodo takoj pričeli s svojimi investicijami oziroma z vlogami za gradbeno dovoljenje. To je ključno po tako dolgotrajnem čakanju oziroma po tako dolgotrajni spremembi. Prostorski načrt mora sproti slediti potrebam občanov in gospodarskih naložbenikov, zato je župan že dal soglasje za odpiranje tretje spremembe prostorskega načrta. Kajti na mizah sodelavcev so se je nabralo že skoraj 200 predlogov za spremembe, kar je že precejšna številka in jo takoj pričnemo z realizacijo. Spremembo je doživel tudi pravilnik o subvencioniranem komunalnem prispevku za mlade, ki gradijo hišo. Stari pravilnik je opredeljeval pomoč oziroma subvencijo družini. Ker pa nekateri začejo graditi pred rojstvom prvega otroka, spremembe pravilnika govorijo tudi o mladih investitorjih, ne zgolj mladih starših. Pravico do subvencije po novem ima nekdo, ki investira prvič v reševanje stanovanjskega problema in enkrat ima pravico do te subvencije, 50-odstotne komunalnega prispevka, kar mislim, da je tudi prav in dobrodošlo mladim investitorjem. Komunalni prispevek v sevniški občini znaša od nekaj tisoč do več kot 10 000 evrov, odvisno od velikosti objekta, lege zemljišča in njene infrastrukturne opremljenosti. V nadaljevanju novic tedna bo brenčalo, saj bomo govorili o čebelah, pa tudi o tednu Rdečega križa bo tekla beseda, pa o pohodu po Slakovi poti in jubileju gledališke skupine. Ostanite z nami. Bliža se 20. maj, ko bomo prvič obeležili Svetovni dan čebel, pobudnica katerega je bila Slovenija. Za uvod v praznovanje so poskrbeli v Višnji gori, ki velja za rojstni kraj Kranjske sivke. Z odprtjem čebelnjaka Kranjske čebele in parka medovitih rastlin so začeli pisati novo čebelarsko poglavje. Čebelnjak bo namenjen izobraževanju, pa tudi protokolarnim in mednarodnim obiskom. Nad njim bosta bdela domačina Alojz Miklič in Franc Bobnar, sicer člana čebelarskega društva Stična, ki bosta skrbela. Da bodo pač nekaj donosi tudi, da bo nekaj efekta od tega. Da bodo lahko tudi učenci pa vrci hodili pogledati. Zdaj Višnji gor te možnosti ni bilo. Prihodnji petek bodo v neposredni bližini čebelnjaka postavili obeležje Kranjski čebeli, Ivanška občina pa namerava v prihodnje obnoviti še staro šolo. Gradbeno dovoljenje že imajo, dela pa so ocenjena na 1 milijon evrov. V stari šoli bo nastala hiša Kranjske čebele, s tem bo Kranjska čebela dobila svoj dom, Višnja gora in občina pa nek objekt, ki bo služil tako za čebeljo zgodbo, kot tudi za promocijo vsega, kar v občini imamo. Novi čebelnjak sicer vsebuje 20 panjev, njegovo postavitev pa je sofinancirala SID banka. Mnenje smo, da tak čebelnjak lahko ozavešča o pomenu čebel, njihovih dejavnostih in seveda tudi daje promocijski faktor Sloveniji. Svetovni dan čebel je namenjen ozaveščanju o izjemnem pomenu čebel za preživetje človeka. Vsaka tretja žlica hrane je odvisna od opraševanja čebel in treba je pač ustvariti take pogoje, da bodo čebele lahko preživele. Če jim ne bomo pomagali, bomo ostali brez hrane, še izpostavlja. Regijska čebelarska zveza Petra Pavla Glavarja letos praznuje 85 let, kar so na Lanšpražu obeležili s svečano proslavom, sveto mašo in predstavitvijo monografije Čebelarska pisna zapuščina Petra Pavla Glavarja. V zadnjih letih Regijska čebelarska zveza odlično deluje, kar se pozna tudi na članstvu. Smo nov prapor napravili. 8 knjig smo izdali, tukaj razstava, če ste pogledali tamle, ne. 8 knjig, kar 4 spominske plošče, nekaj list in tako, da je zelo plodno. Pač hočemo prikazati, vse to je naša zgodovina. Že čez nekaj tednov bomo praznovali tudi prvi svetovni dan čebel, katerega pobudnica je bila ravno Slovenija. Peter Pavel Glavar je eden takih, ki se je ukvarjal s čebelarstvom in tudi napisal prvo knjigo v slovenščini. Zato je danes res tak pomemben dan, ki nas spomni, da so vse velike stvari
na katere smo ponosni kot današnja generacija, pravzaprav imajo temelje v dolgoletnem delu. Upam, da se bomo z lastnikom, to je Ministrstvo za pravosodje, v prihodnje uspeli dogovoriti za prenos zemljišča ali pa saj za dodelitev stavbnega zemljišča, da bomo lahko izdelali projekt, kjer bo ta prostor še bolj zaživel in živel tudi skupaj z Čebelarsko, tako pokrajinsko zvezo kot Čebelarskim društvom Trebnje. Letos pa kaže čebelarjem mnogo bolje kot zadnji dve leti, ko jim vreme resnično ni bilo naklonjeno. Lansko je bila slaba, letos pa kljub dolgi zimi čebela je navajena, ta naša alpska čebela je preživela dobro, zelo dobro. Pozna pomlad je bila, ampak je vse nekaj nadoknadila, zdaj tako hiti, tudi narava nekaj hiti, se tudi narava čist, bom rekel, zdaj spremenila, tudi ekstremno hitro je razvila se, čebela pa tudi ne. Eno poslanstvo Regijske čebelarske zveze je tudi v tem, da skrbijo za posestvo na Lanšpražu, ki je zgledno urejeno. Starejša generacija se prav gotovo še spominja iger, ki so jih nekoč igrali, denimo špane. Nanje so v torek spomnili učenci 9 osnovnih šol, predstavniki Društva za razvijanje prostovoljnega dela in udeleženci programov Rdečega križa, ki so pred humanitarnim centrom na Drski na domiselen način obeležili Svetovni dan Rdečega križa. Medgeneracijska vas z bazarjem je bila središče spomina na otroštvo, saj so udeleženci predstavili 30 iger nekoč in danes. Predstavljamo izdelke iz slame, punčke, pa na kartončke pa lahko napišemo svoja imena ali pa izdelamo risbice iz kamnov in listov. Stari časi, kako so se igrali. Podelili so tudi priznanje za najprostovoljca in skupino. Devetošolec Nejc Hočevar iz osnovne šole Šmareta se je med drugim izkazal s prostovoljnim delom v domovih starejših, kjer tudi zaigra. Prvo, kar je zanimivo, rad nastopam, rad igram kitaro, drugo pa je tudi lepo, ko vidiš ljudi, ki jim pričaraš tisti nasmeh na obraz, ki jim popestriš dan. Najskupina prostovoljcev je bila dejavna predvsem na delavnicah. V zadnjem letu je tako 7 mladih opravilo več kot 1000 prostovoljnih ur. Zdi se mi, da v mojih letih prostovoljstva, da sem veliko naredil na svoji osebnosti rasti. Veliko se naučiš, veliko bolj toleranten postaneš do tistega, če se nisi mogel prej prenašati. Teden Rdečega križa mineva v druženju z mladimi. Naša križankapica potuje iz šole na šolo in pripoveduje o prostovoljstvu, o humanitarnih vrednotah in o tem, kaj to sploh je. V šolah in trgovinah pa zbirajo tudi hrano in druge izdelke v košarici Rdečega križa. Okoli 3000 ljudi iz vseh koncev Slovenije se je minulo soboto podalo na 7. pohod po Slakovi poti, katerega vrhunec je predstavljal kulturni program na Trški gori. Dobrih 7 kilometrov dolga pohodna pot je krožna, označena in nezahtevna. Pohod je posvečen spominu na dolenskega virtuoza na frajtonarci in legendi narodno-zabavne glasbe Lojzetu Slaku. Danes sem prvič, sam pa sem ljubitelj Slakove glasbe. Poznam skoraj vse pesmi. Mislim, da tistih novejših bolj, ampak starejše bi lahko rekel, da vse. Zelo dolgo, ja. Pa so bili pa kolegi, pa so rekli, kako lepo je in smo se še mi odločili. In vam ni žal? Ne, se še vračamo nazaj. Jaz sem zato prišel gor, ker sem bil ljubitelj Slakovih pesmi. In želel sem prvič tu in sem se želel na ta pohod. Ni lepšega vzdušja, pa me sploh ne zanima vreme. Vse skozi sta pohod spremljala dolenski posebnež Cviček, ki je zaščitni znak Trške gore, in zimzelena Slakova pesem. To je zelo lepo. Meni se to tako nekaj čudovitega zdi, da Lojze še vedno z nami živi. To osebno jaz čutim, ker še zmeri pripevam njegove pesmi in če me je dobra spremljava, tako uživam, kot sem nekdaj. In pravim, to je to Lojze, lej, tukaj si. Njegova zapuščina, tukaj njegova zidanica. Seveda pridodamo tudi ostale ustvarjalce, ki so delovali na Trški gori, kot je Marjan Kozina, Franc Potočar in še celo vrste drugih. Tako da je dogodek, ki res zasluži udeležbo cele Slovenije. Pohod, ki ga prireja Društvo vinogradnikov Trška gora s partnerji, se je vsega nekaj letih med ljubitelji pohodništva Lojzeta Slaka in Cvička odlično prijel. Trška gora je znamenita vinska gorica na Dolenjskem,
sloviše po slakovi zidanici in skupek vsega, en tak čudovit razgled na Novomeško dolino je po mojem tisti ključ, da je pohod kot tak dobro uspel. Dodana vrednost je pa seveda dolenski posebnež in pristna gostoljubnost. Letos mineva 20 let, odkar so v Črnomlju obudili gledališko dejavnost oziroma ustanovili gledališko skupino ZIG Črnomelj, ki je v tem času ustvarila 17 celovečernih gledaliških predstav, 9 javnih produkcij poletnih gledaliških šol, mnogo skečev in nastopov na prireditvah ter 3 silvestrske predstave. Jubilej so obeležili s krajšo enodejanko gledališki zmešani orkester, s katero so se malo pošalili na svoj račun, in slovesnostjo, na kateri so najbolj vztrajnim gledališnikom podelili bronaste, srebrne in zlate Linhartove značke. Obudili pa so tudi spomin na prehojeno pot in začetek delovanja skupine. Idejo za gledališko skupino, ki je nekoč v Črnomlju že bila zelo živa, skratka gledališče ni nekaj novega, ampak idejo, da bi to ponovno oživeli, je dala Jasna Šeruga Muren, žal že pokojna, zaposlena na ZIK-u in je pri tem vztrajala. Dobila je hitro nekaj somišljenikov. Takrat smo se tukaj v avli kulturnega doma zbrali. Ena ekipa, ki je rekla, pa ne bo Črnomelj, ki je bil sedež gledališče med drugo svetovno vojno, ki so bili vsi najbolj znani igralci tukaj, zdaj tu pa je bil en tak, bi rekel, en mrk. Premagali so ga in s pomočjo režiserja Vojka Zidarja na oder postavili prvo predstavo ter zljubili gledališče. V spominu ti vedno ostanejo le lepi trenutki, ne? In ko to nizaš, vidiš, joj, res prehitro je minilo. Ne? V 20 letih se je v skupini zvrstilo 45 igralcev. Zabeležili pa so več kot 180 nastopov širom Slovenije. Sem zelo vesela, da sem del te skupine. Mislim, da sem dobila ogromno izkušenj, tako za samozavestjo, nove prijateljstva so se stala, nove dogodivščine. Že to jesen načrtujejo na oder postaviti novo gledališko predstavo. Gledališka skupina je trenutno zelo močna, za to jubilejno predstavico, ki je res kratka, smo povabili tudi nekdanje igralce, kar nekaj se jih je odzvalo, nekaj jih je izrazilo celo željo, da bi se vrnili ponovno čisto zares, tako da sem prepričana, da je pred nami še kar nekaj let ali desetletij. Kjer je veliko dobre volje in veselja do tistega, kar počneš, tam je tudi moč, da premagaš vse ovire. Na koncu aplavz poplača ves trud in to ti da voljo, da še naprej počneš to, v čemer uživaš, ter se trudiš, da bi bil še boljši, pravijo črnomaljski gledališčniki. Veliko dobre volje vam ob pregledu tedenskega dogajanja želimo tudi mi in ostanite še naprej v družbi vašega kanala.